To je ena informacija. Zdaj pa tisto, kar se mi zdi še posebej pomembno in kar bi rada poudarila. Namreč gre za sodelovanje z Ministrstvom za okolje in prostor. Moram reči, da sem ogorčena nad popolno ignoranco Ministrstva za okolje in prostor. V letu 2010, kljub urgencam, do danes strani Ministrstva za okolje in prostor nismo dobili odgovorov v več kot 20 zadevah. Nekatere med njimi so odprte že od meseca marca. Na nezadovoljivo komunikacijo smo večkrat opozorili. Tudi ministra osebno na sestanku, ki smo ga imeli pri nas in je potekal na našo pobudo, 8. junija letos, potem na novinarski konferenci, ki smo jo imeli 3. avgusta letos, potem smo ministru še posebej pisali 12. avgusta letos in naredili urgenco ministru 14. septembra letos in niti na pismo, niti na urgenco se minister ni odzval. Prav tako nismo do takrat prejeli odgovora na nobeno izmed zadev. Zato je Varuh kot inštitucija dne 2.11.2010 prvič v zgodovini inštitucije uporabil 46. člen Zakona o varuhu človekovih pravic in pozval ministra za okolje in prostor, profesor dr. Roka Žarniča, da varuhinjo osebno sprejme najkasneje v 48 urah. Takrat me je minister sprejel in na tem sestanku smo se dogovorili, da bodo v 15 dneh posredovali varuhu vse zaostale odgovore. Vendar kljub temu, da smo se dogovorili tako osebno z ministrom in z njegovimi najožjimi sodelavci, do danes večine odgovorov še nismo prejeli. In kot varuhinja ocenjujem, da takšno ravnanje ovira moje delo in delo inštitucije, ki jo vodim, in pomeni tudi v poseg pravice pobudnikov. In to je moje sporočilo, da bi morda pojasnili tudi kakšno vaše razumevanje, zakaj varuh v določenih zadevah ne ukrepa. Varuh ukrepa, vendar ga ministrstvo pri tem postopku ukrepanja, pridobivanja informacij enostavno ignorira. In to je nekaj, kar mora naša javnost izvedeti. To je to. Smo v zvezi s tem vprašala, kateri so, ste že večkrat ponovili, no, ampak v tem trenutku take najhujše kršitve na ministrstvu, mislim, v zvezi s tem? Gre za 20 zadev, seznam obsega tudi Albin Promotion, tudi Lafarge Cement in še nekaj velikih zadev v povezavi z onesnaženjem okolja, sanacijami. Skratka, ta seznam vam kasneje na željo lahko tudi posredujemo. Ampak res ni ena stvar in res ni samo iz enega organa znotraj ministrstva, ampak gre za neodgovarjanje tudi znotraj ministrstva samega. Od inšpekcijskih služb, kjer so zelo veliki zaostanki in tudi kadar so odgovori pomanjkljivi, do Agencije Republike Slovenije za okolje, do nekih drugih delov ministrstva, na katere smo se odgovorili. In končno, ne nazadnje, tudi minister se na pismo varuha oziroma varuhinje ni odzval, kar se še ni zgodilo ne v prejšnji, ne v sedanji vladi. Vedno, ko smo pisali kateremu koli drugemu ministru, smo dobili odgovore. Še kakšno vprašanje? Če ni, se vam zahvaljujem. In želim lep dan. Pa malo pobrskajte po spletu. Ja, to pa vse kar.